Drug sonca in zemlje, prijatelj in ljubimec, zaupnik in modrijan. V poroki s hrano je idealna slovenska družina. Z usti se dotikamo le tistih, ki jih poznamo in ljubimo. Poznate vino? Za pristne in doživete stike ga spoznajte v oddaji Vino moje dežele. Predstavljamo vam deželo Terana, kraški vinorodni okoliš.